če začnemo pri SDH-ju. Lahko vi kaj več poveste, ste zadovoljni s temi imeni, ki bo predlagala ministrica za nadzornice? No, če gledamo koalicijo kot celoto, seveda v nekem delu se eni strinjajo, v nekem delu drugi. Jaz moram reči, da pri tej zadevi nismo imeli nekih večjih pripomb. Poslušali smo ministrico, ona je tudi povedala, kako so postopki tekli, na kakšen način, kakšni pogoji so, in potem na koncu konca prišli do nekega izbora. Zelo težko je reči, ali je to najboljši izbor, ampak glede na to, da je ustanovila tudi posebno komisijo, ki je na tem delala, bi rekel, da je vseeno ta komisija to pripravila in da v Desusu na to ne bomo imeli večjih pripomb. Kaj pa glede prodaje Cimosa? To pa je zaskrbljujoča zadeva za celotno Slovenijo, tako za tudi za to vlado in to koalicijo. Vkolikor ne bo prišlo do rešitev, se pravi, da bi to zadevo kupili Italijani, potem se nam lahko zadeve zelo zakomplicirajo in to lahko pomeni tudi veliko škodo za samo vlado in samo koalicijo. Boste v tem primeru zahtevali odstop ministra, mogoče za gospodarstvo? V tem trenutku je preuranjeno govoriti o tem, kaj bomo naredili. Treba počakati, da se vidi, obstajajo vse možnosti, še menda okrog pogovorov, okrog pogajanj. Ko bodo te zadeve zaključene, potem bomo tudi seveda lahko pod črto potegnili in rekli, kaj zahtevamo. Se vam zdi sprejemljivo, da je minister v takem vročem času menda na dopustu, oziroma danes očitno ga ni na vladi? Kdo vam je pojasnil te zadeve danes z njihove strani, če je kdo sploh? Danes smo se pogovarjali znotraj koalicije, govoril je predsednik vlade. Zdaj, veste, odsotnost ministra zelo težko komentiram, ker točno niti ne vem, kje je. Govori se, da je na dopustu. Razumem tudi to, kolikor je šoloobvezni otrok, da je s tem otrokom mogoče tudi kakšen dan na dopustu, ampak koliko imam zadnjo informacijo, se menda že vrnil in že dela.